Povedal, da je tvoj oče tudi bil trobentač, ne? Ja, res je. In tam si se v bistvu prvič nekak s trobento tudi, se ne motim. Ja, odkar se spomnim, je trobenta okol. V bistvu se ne spomnim tega prvega soočenja, ampak to je ležal, vse veš doma, kaj imaš. Foter je tudi vežbo, pa je ležal posod, inštrumenti, pa pod poslo, pa ono. Tako da od tam je to sigurno prišlo. Ampak kdaj je bil prvi stik recimo s trobento, da se spomniš torej kaj, dve se je bil star? Jaz imam take neke fleše iz otroštva, še ko sem bil ful majhen, tako recimo, ne vem, tretji, če tri, štiri, pet mogoče let. Oh. Tako da imam prve spomine tako, da se spomnim, da je imel moj foter pod poslo v tistem našem stanovanju v Cerkanci, je imel fligahon pa trobento vedno pospravljeno in se spomnim, da je imel v kufru in na kufru, to je bila trobenta Bench. Firma Bench, včasih je bilo to dost moderno in se spomnim, da sem jaz to trobento ven pa not dajal pa neke nalepke imel gor. Tako da to so neki prvi tisti fleši, ko se spomnim, da sem prišel v stik z inštrumentom pa tako, ko sem začel pihati neki pa trobet pa spomnim se tudi nekih prvih vaj, ampak to so samo taki neki fleši iz otroštva. Ne. Pol sva pa v bistvu, ko sem pač dopolnil nekih 7-8 let, sem pa štartil po tej normalni poti, pač v glasbeno šolo, moj foter je bil takrat, mislim še danes je, tudi ravnatelj v glasbeni šoli v Cerknici in me je pač vpisal v glasbeno in sem pač mogel normalno glasbeno hoditi. Ne? In v bistvu me sploh on ni prvo leto učil. Aha. Učil je gospod Polanc, ki je bil hornist. In potem sem bil eno leto pri njemu, potem je pa v bistvu foter malo prevzel in potem je oče učil. Brat, ja. In se spomnim, da v bistvu sem imel zelo tako, ni bilo nobenih tako, da bi rekel prilagajan, ampak normalno glasbena dvakrat na teden in njemu sem mogel priti v pisarno, normalno dolge tone, copatke obud, vse tako, ki isto vsi ostali. Tako nismo imeli nič doma posebej lekcij. To sem če malo kasneje, ko sem pol že začel malo tekmovati, pa to, pa sva pol recimo imela neke dodatne stvari, pa se spomnim, da ko sva imela tekmovanja, pa te državna tekmovanja. Iz klasike? Iz klasike, ja. V bistvu sem jaz s klasiko začel. Mislim, na začetku se veš je ta literatura neka preko, kjer dobivaš to tehniko pa to. Pol so začela malo bolj orang delati, pol je v enem momentu, takrat se spomnim, sicer je bilo to meni takrat totalna muka in ni mi bilo cool, ampak nekako sem sprejel to njegovo igro in je bilo tako ono vstajanje ob 6 zjutraj, eno uro vežbati, pol pa v šolo, pa po šoli spet v glasbeno, pa pol spet domov, naloge, pa tako naprej so imela tako ena obdobje kakšnega meseca, dveh, pred tebi tekmovanje vedno tako bolj intenzivno periodo vežbanja, no? Pa misliš, da ti je klasika ogromno dala, oziroma ali ti je za nek jazz sound, ali ti je kvečemu? Veš kaj, težko zdaj, ja, težko. Škodla, no, v narekovajih, no? Ja, težko rečem, mislim, tako bom rekel, vse v tej prvi fazi, recimo tam, ko spoznavaš muziko, pa to je v bistvu malo mogoče niti ni tako pomembno, kako štartaš ti. Mislim, to je moje mnenje. Ne? Pač eni štartajo preko, ne vem, klasike, eni začnejo direkt jazz, eni so čisti iz tretjih vod, štartajo iz roka, whatever, neke druge muzike, ki jih takrat tangira, se mi zdi, da je bolj važno, da v tem obdobju osvojiš to neko strast. Je pa res, da mogoče, sicer to spet ni nujno pravilo, ampak jaz mislim, da sem iz tistega obdobja pač študiranja te klasike, ker sem šel pol tudi na srednjo za klasiko, pač osvojil neke vrline, a veš, neke te stvari, ki mi danes v bistvu zelo prav pridejo od, ne vem, branja not, do same teorije, do pač nekih tehničnih stvari na inštrumentu. Ne? Klasika pač
Čeprav spet to ni pravilo, ne? Ampak takrat nisem videl neke, ni bilo neke druge poti, da bi v bistvu preko džeza ti delal neke rudimente, pa tudi nekega tega šolskega sistema. Tako da jaz mislim, da mi je, da mi je na nek način koristilo to. Po drugi strani, ne, pa če zdaj gledam za nazaj, je pa spet ta klasičen pristop, tako, mislim, k sami muziki v smislu teh nastopov, te resnosti, te, tega kalupa, te, kako bi temu rekel, te... Neka rigoroznost. Ja, ta rigoroznost, ja. Jaz nisem tip za to, ne. In v bistvu že od takrat naprej se spomnim, da pač meni enostavno ni bilo tak žuriti na oder, pa nastopati, pa nekaj s klavirjem, pa to, mislim, to sem počel, pa relativno sem bil tudi v tem uspešen, pa dober, ampak ni pa to, ni pa to bil moj džir. Tako vedno mi je bil bolj všeč tak nek, mogoče malo bolj sproščen duh, pa večja neka svoboda v sami muziki. No. Tako da težko rečem, za ene stvari bi rekel, da je bilo v redu, za druge stvari pa vprašanje, kaj bi bilo bolj, če bi štartil mogoče z džezom. Veš, jaz sem si nekako skozi leta ustvaril to neko zgodbo, da je pač, da je bilo to dobro za me. No. Ne, sigurno. Relativno hiter prišel tudi do stik z džezom, prek muzike, ne, ker je pač moj oče tudi velik džeza poslušal takrat, pa jaz sem to dosti hiter tudi pograbil. Ne. Kaj je bila prva plata, se spomniš? Veš, kaj se spomnim? Prva plata, ki je meni tak resen preskok naredila, je bila Duško Gojković Soul Connection. A, wow, ok, z Ratkom Divakom, ne, je bil on na bobni, ne vem če je, ne, nije on na bobni. Alvin Queen. Ja, Alvin Queen, točno. Ne vem, če v bistvu bi mogel pogledati, če se imam tle, vrejte nekaj. Ta plata mi je v bistvu naredila en tak preskok, kjer sem se prvič naučil tako vse teme, a veš, na pamet. Znal sem za pet celo plato, tako poglodil sem jo po dolgem in počest. Oh, wow. To je bil tak resen skok v to. Pa pol šestu si delal vse? Vse pol šestu, ja. Torej si pa transkribiral tudi potem? Neč transkribiral, takrat. Vse? Wow. Bil sem zraven plate v bistvu. To mi je bil žur. Wow, tako, best. To je bila kot neka relaksacija temu, kar sem počel. Mislim, kar je bilo kontra temu, kar sem počel. Po posluhu igrati, pa uživati zraven neki sola, sicer to je bilo takrat, se veš. Vprašanje, kako je to zvenelno, bi bilo dobro, mogoče, ki sliši. Ampak ja, to je bila prva plata. In potem sem bil pa takrat jaz tudi na srednji že, ker sem klasiko delal pri profesor Žuglu, ampak sem pa že koketiral takrat pa resno, tam drugi letnik srednje šole z džezom. Takrat pa v bistvu je bilo že neizogibno, da bo to moja pot. In v bistvu sem pa šel že na srednji glasbeni v Ljubljani, ki ima džez oddelek, sem v bistvu že šel do Davida Jarha. Pol sem v bistvu z Jarkom štartil to nekako vse. No? Vse sem to se začel spoznavati s temi frazami 2-5-1, gordo, s temi osnovami na nek način, no? S temi začetki. Koga si pa poslušal tak na začetku? Torej kaj, Miles, Clifford Brown, ta šola, Kenny Dorham? Ne, v bistvu Milesa sem relativno pozno. Mislim, poznal sem te neke osnovne stvari, ampak tako, da bi šel not, sem šel kasneje malo, veš, koga sem jaz ful poslušal. Jaz sem ful zanimivo, že takoj na začetku začel ful Tom Harela poslušati. Resno? Ja. Ja, wow. Spomnim, da mi je David v bistvu predvajal eno plato od Bill Evansa, We'll Meet Again, ki igra Tom Harel en solo na Comrade Conrad in to je mene to. To je bilo ono, kaj se pa to dogaja zdaj, ne? On je res tak, ja. In ta zvok njegov, ta njegova v bistvu gradacija fraz in ta liričnost in način igranja in vse je, se spomnim, to je ful velik pečat postil na meni. In jaz sem bil zelo tako, ena plata sem dobil in pol sem jo pojedil. Tako, sem bil totalen idiot za ostale stvari, veš, nisem videl stvari, ki so dogajale sploh. Ko ena plata, to je to in noter do konca.
Kaj sem še kaj poslušal takrat? Tom Harrell, mislim, vse sem jaz dal, Clifforda sem tudi pol začel poslušati, ampak Clifford sem jaz dal tako izredno težek. Chad Baker, evo. Chad Baker je bil v ful všeč takrat. Mogoče zaradi tega, ker je bil tudi tako, pač Chad Baker ni tehnično neki zahteven in sem lahko tudi te stvari odigral in mi je bil mogoče zato blizu. Clifford Brouse spomin mi je bil, to je noro, ne, to delati, to je bilo takrat mi še malo tako, se mi je zdel far away. Pa Chad Baker je velik, kaj sem še kaj tazga? Ne vem. Ampak si kdaj, si se lotil, ker pač tvoj slog igranja, recimo, te slišim bolj v tej smeri, nekaj ta, mislim, sem potem kasneje šel še k temu, ampak ta bolj en floaty vibe. Si šel kdaj tudi te blazno hitre tehnične pasaže delati, ala Clifford Brown, Kenny Dorham, pa takih? Ja, sem. Kar veliko časa sem temu posvetil v nekem momentu. Tudi analiziral transkripcije in sole. Ampak enostavno mi ta način tako kot izpovedno gledano, kaj je meni všeč v muziki, kaj me je pač ni toliko povlekel. Je pa to ena stvar, ki jo moraš obdelati, ne, double time igranje, cel ta bebop era je pač nekaj, kar je treba iti čez in sem šel, ampak zdaj, pač ko razmišljam o glasbi, enostavno ne prijem do te neke, tega nekega drobljenja. Ja, jaz te tudi ne vidim, ja, tako štemu mi je zanimivo vedno, ko tako... Ja, ampak sem pa mi bili izzivi tudi kakšni hitri komadi, delal sem te komade. Tudi sem pa kaj zdaj napišem kakšno sklapo v tej manji. Ampak trenutno ne vidim tega tako. Bolj kot zvok. Ja, se to ravno je, absolutno. Bolj sound, ja. Kaj pa prvi jazz koncerti, ki si jih videl živo? Dobro, zdaj sem je pa dobil, čakaj, kaj? Aha, tako da imam spomin na njih. Ali pa recimo koncert, da te, jaz sem prvič videl, moj prvi jazz koncert je bil Pat Metheny v Trevizu leta 96. Pat Metheny grup še z Lyle Mason, pa Paul Vertigo še na bobnu bil. Tisto vem, da sem potem bil ono, to je to. Ja, veš, kaj sem vam jaz spomin? Jaz sem vam spomin, recimo, Terence Blanchard v Križankah. To se spomnim, da me je narit vrgl. Če bi me zdaj vprašal, kdo je igral zraven, se sploh ne vem. Ampak to imam neke fleše iz takrat. Spomnim, pol kasne je bil tudi Erik Trufa, recimo en trumpetač, ki je bil tako, ok, to je pa zdaj malo drugače, kot poznamo vse. Ja, to je. On, kaj je bilo še kaj? Veš kaj, dosti teh nekih RTV Big Band, ki je imel te serije razne, spomnim, Duško je bil z njimi, tako, tam je najbolj ostal Terence Blanchard, Križanke, to mi je bilo tako, wow, ok, next level. Ja, to je kar, ja, ono, njegovi bandi vedno tudi nori bili, ne. Ja, ja. Ampak potem si pa kaj, po končani srednji šoli, pač to se je vse mlelo, nekak si pa šel študirati v Graz, ne? Ja, ja. Potem pa vem, da si mi enkrat povedal, da ti je Stjepko gut. Ja, ja. Da je on imel ful pomembno vlogo za tebe, v kakvem smislu, predvsem. Ja, ko sem končal srednjo, sem šel pol v Graz. Takrat je učil profesor Edward Holtainer. Takrat se spomnim, da mi je on tako... Super mi je bil on, ker mi je tako dal veliko svobode. On je zelo pustil, jaz sem bil zelo študiozen, tudi tako, sam sem veliko raziskoval, mogoče sem sam zdaj tudi nasilil, z glavo čez zid hotel delati. In on mi je tako malo smeril, mi je pustil veliko svobode. Prvo leto, ko sem bil v Gracu Stepko, te ni bilo, je šel takrat glih nekaj v New York, je imel ta sabbatical, se mi zdi. Pa je vršel v Stepko nazaj, v bistvu sem pa pre Stepko tu šel na vse te bende. Stepko ni učil trobente, ampak je učil bend in v bistvu sem bil pri Holtainerju
na trobenti, med drugim, ko sem pa na bende, pa vse Stepko to hodil. In to na vse bende, ki jih on naučil, ne na samo enega. In v bistvu je bilo to, Stepko je ful tak življenjski človek bil. Ne? Se pravi, on je zelo izhajal iz to, kar je meni to všeč, ne toliko iz tega okolja šola, pa jaz vam razlagam neki, pol pozamem, ampak ona se tako, ona se imel tako kot ena familijo tam. In to smo igrali cele popodneve z njim. Tako si prišel na bend, on je prišel na bend, se je začel igrati neko temo, smo mi to temo skinali, vsi po posluhu, nikoli nobenih not in pol smo igrali eno uro in pol druga tema in pol naslednjič, ko si prišel na bend, si znal že dve, tri teme in si spet na novo se dve temi naučil, vse po posluhu vedno. Ne? In to je zanimivo, vse, kar sem se tem pri njemu naučil, jih imam še zdones. Mogoče novim pozabeš skozi leta, ampak je neverjetno, kako to ostane v glavi. In to je bilo tako, pol smo, je bilo tako zelo open. Jaz sem pol v enem momentu na faksu, ko sem nekaj se ukvarjal z ambažuro, pa s temi nekimi trobentaškimi stvari, tako sločil, da bom naredil par korakov nazaj in sem začel trobento malo neke rudimente popravljati in takrat nisem igral pač nekih teh stvari in sem se za klavir usedil in sem pač na bendu klavir igral. In tako on je igral malo klavir, pa smo mi igrali, jaz sem igral malo klavir, pa smo igrali. Tako je bilo zelo, zelo tako življenjsko okolje. Pol Stepko je bil redno v New Yorku, veliko je potoval, veliko imel zgob za nas, a veš, takrat sam grabeš na to, in ono se s tem v bistvu zalagal s temi, rekel, aktualnimi zgodbami iz New Yorka takrat. Ne? Potem sva se s Stepkom tako zelo zbližala, tudi sva bila v tistem momentu tako zelo prijatelja, jaz sem ga sprejel tudi za mentor in pol je bilo pa že tako, da smo lahko šli na kakšno turnejo skupaj. Pa smo zrihtali koncerte, recimo Marko Črnčec na klavir, pa midva duo trobent, pa klavir. Pa smo bili v Maribor, v Sačmo, tu smo igrali, pa nekaj v Cerkvici, in pa smo bili tako po 10 dni skupaj. Ne? Veš, on je zelo tak cool guy, in je, ne veš, on je prišel k meni, pa je spal pri meni v Ljubljani v študentskem domu, pa smo šli naslednji dan na špil, pa smo tako, zelo tako življenjsko mi je bilo. In v bistvu v tem času sem se jaz ful veliko sprejel tega, mislim, naučil tako o bebopu, o teh rudimentih, o tem language-u in tako, a se veš, ko igraš z enim tipom, ko to res obvlada, ko ima to notranjeno, tako, ko ima on, je pač to sam srkaš, a ne? In to ima ful lepe izkušnje, no? iz tega obdobja, spomine in izkušnje tudi. Kaj pa, prej si omenil, pač on je hodil tudi New York, ne? Ja. Kdaj pa je bila tvoja prva New York izkušnja, recimo, pa kakšna je bila? Jaz sem šel pri 20 letih. Jaz sem 20. V enem momentu na faksu, ko sem bil na faksu, je bilo tako ono, sem v Avstriji, a ne? Študiram jazz glasbo, vsi govorijo o tem v New Yorku, kaj se to dogaja, kaj ne, in pol se spomnim, da sem, sicer se mi je takrat zdaj še tako malo nemogoče, sem rekel, pa de fuck it, ter jaz moram mi to pogledati od bliz, to je, kaj jaz te delam sploh, veš, če se s sorsom ne srečaš, to vse skup nima smisla, ne, na nek način. In sem spomnil tako čez noč kupil letalsko karto, takrat je Jaka Kopalce tudi v tistem momentu, on je šel, mislim, da že drugič v New York in smo šli, pač šla sva tja, hotel sem videti klube, hotel sem videti, ne vem, Birdland, Village Vanguard, takrat je bil Iridium, Blue Note, vse to sem hotel pač videti v živo, doživeti, ne. In sva šla in se spomnil, takrat je pa tudi glih je imel to rezidenco stanovanje od ministrstva, Igor Bezget, ki je tudi snemal eno ploščo ravno takrat in je prišel tudi Jure Pukel in čak, kdo je bil še takrat na basu? Ne vem. Milan Nikolič? Mogoče Milan Nikolič. Mislim, da je takrat bilo. Milan. Meni se di, ja.
In takrat je bil tudi tam en, en novinar v tem fletu, Maribor, mislim, da Gregor Prejac, možno. Aha, ja. Pisatelj, ne? On je pisatelj. Eto, spomnim, to je bilo za me konc izkušnja. Mam, takrat sem, pač, nisem mogel verjeti, že če veš, če si bil tam, ne, ki greš pač gor, priješ na Times Square prvič, itak spoh ne moreš verjeti, rabeš nekaj cajta, da spoh dojameš, kaj se to dogaja okrog tebe, pol odpreš, se zdaj že dolgo nisem bil, kaj ta revija, kjer imaš vse koncerte noter. Ja, yeah, All About Jazz je, kaj danes bilo. All About Jazz, tako, vse koncerti, dnevno koncerti in to tipi, ki si jih sem hotel, prej sem preko plata, ne, bil v kontaktu z njimi. Pa se spomniš, koga si kaj gledal, recimo, ja, takrat? Ja, v živo se spomnim takrat koncerta. Najbolj mi je v spominu ostal Nicholas Payton. Aha, wow, njega si gledal, wow. Nicholas Payton v Birdlandu in v bistvu ful imam zanimivo zgodbo, ne, jaz sem takrat naredil bootleg tega koncerta, se spomnim, da sem, takrat smo imeli mini diske, se še spomniš, mini diske, pa mikrofonček, ki sem eno tako torbi, to je bilo, v Birdland sem bil star 20 let, me sploh niso spustili noter. Ja, hvala, 21. Peter noter igra, jaz pa tako zunaj, kao, how old are you, if you're 20, no, you cannot go inside, pa tako ono, ne, fuck, ne, kaj se to dogaja, zdaj ne moram, on igra noti, zunaj stojim, in spomnim, da sem takrat rekel, je, jaz sem prepotoval, ne vem, 5000 kilometrov sem, da vidim zdaj Paytona, jaz moram iti not, spustite me not, prosim vas, spustite me not, in tako kao oni, ne, in pa se tam nekaj opletam pred vhodom in tako on reče, ajde, pet za šank noter. In pa sem sosedil za šank in Payton igra takrat z eno flautistko, ne spomnim se, v glavnem on je bil feature gost, John Hicks, ne vem, ne spomnim se. Ampak sem pa spomnil njega in sem naredil bootleg tega koncerta in igro eno balado Skylar, ki imam še danes posnetek od tega in je to ono, tist mi je tako ono, buf, šama, tako uživo, ko slišiš ta sam, da veš, trubentačko, da odmevnik v mikrofon, tak sound, vse sprženo, feeling, soulful, mislim, vse, no. In sem bil čist iz sebe in potem sem jaz ta posnetek poslušal še leta, v bistvu ne 3-4 leta nazaj sem pa pisal vrčniku, da imam bootleg tega koncerta in je rekel, pošel, to obvezno mi pošel in sem mu poslal, tako je bil čist navdušen. Recimo ta koncert mi je tako, pa ta balada mi je tako spremenilo vse praktično, kaj sem da takrat v živo doživljal kot jazz glasbenik, veš. Nimaš to kontakta s tema, ne. Pol je bil Wallace Rooney, en koncert. Aha, res, nekaj se dočival. Ja, takrat je imel Avishai Conan, trubentač, Fat Cat, sem imel en band z Omar Vitalom, ki se je imenoval Third World Love. Third World Love, ja, tisto dvesto. Avishai takrat še ni bil tako big, kakor je zdaj. Ampak že takrat mi je bilo jasno, ok, cool, pet vežba nazaj v Graz. Ta koncert mi je tudi ostal v spominu. Pa te neki sešnji, takrat smo se kar po stanovanjih dobivali z nekimi glasbeniki, pa to igranje, ta cel community tam, skos je ta želja po igranju, skos je to gojenje te kulture igranja, skos community, a to je, to mi je bilo v bistvu zelo všeč tam, ne. To sem pogrešil tukaj. Pa si kdaj snemal potem tu tam, ali nisi? Ne. Ne vem, meni ta ideja je tako zelo
zelo rabim veliko časa, da premeljem eno zadevo, muziko, da delam. In enostavno se nisem nikoli počutil ok, tako da bi šel kar bam v New York, se zmenil z glasbenik in snemil. Enostavno ni bilo to men. Nisem tip za to. No? Mm-hmm. Se to mi je zanimivo pri tebi, ravno, pač ti izhajaš z grad šole, ne? Ja. Ki je pač znana kot ena, rečeva, bolj tradicionalno bebopersko usmerjena. Ne? Ja. Ne, omenil si Stepka, ja. In tako dalje. Ja. Po drugi strani pa zdaj, kje vstopi pri tebi not recimo ta skandinavski vpliv pa elektronika, pa vse te stvari, ko recimo zdaj tebi dela Igorja Matkoviča, recimo, ne vem, ja. Ja, Mulver, ali pa Arve Hendriksen, ne vem si ti po moje vplivi, kdaj je to nastalo, kdaj je prišlo? Veš kaj, meni je tehnologija bila vedno blizu, ne? Tehnologija, tudi snemanje, sem relativno zgodaj imel že te zvočne kartice, te neke mikrofone, mogoče v enem momentu sem tudi neko poprodukcijo delal, tako da ta tehnologija mi je bila blizu. Muzikalno bi pa rekel, da sem se začel smerjati po moje tam po faksu, ne? Ko zbite eno obdobje, ok, zdaj si študiral, zdaj si diplomiral, zdaj si džezer, ne? To je tvoja identiteta, zdaj pa s tem operiri naprej. Ne? In potem bi rekel, da je mogoče malo spontano prišlo to, da sem se jaz okay, začel spraševati, ok, študiral si džez v redu, čigava glasba je to, kje se ta glasba največ dogaja, kaj ti je pri tej glasbi dejansko blizu, a bi ostal res celo življenje samo v tem žanru, a imaš ljudi, s katerimi to lahko špilaš, ne, in sem hitro priješ do nekih odgovorov, ok, sicer cool, paš veliko dobrih glasbenikov, ne, ampak nek razvoj ti pa to, mislim, glasbeni ti pa to prav zares ne omogoča to okolje. Tudi estetsko gledano, a je to moja tradicija, a jaz izhajam iz tukaj, jaz to lahko res podoživim znotri sebe, tako kot lahko nekdo podoživi, ki je odraščal, ne vem, v New Orleansu ali pa v Brooklynu. Ne? In pač, ko iščeš te odgovore, ko se temu rekel, mogoče probaš vzpostaviti kot osebnost, definirati malo bolj, sem hitro prišel do tega, da jaz tukaj sebe ne bom mogel pravzaprav izpolniti. Ne? In takrat sem začel pol gledati tudi, iskati, ne? Se veš, to je research, ne? Iščeš, spoznavaš druge izraze. Ne? Jaz se spomnim velik vpliv, name je imel en trobentač, ki je v bistvu v jazz sreni, mislim zdaj, odvisno spet od koga, ampak dost ne znam, ampak Jon Hassel, ne? Uh-huh. A veš, Jon Hassel je bil takrat meni, ok, čakaj, kaj se to zdaj dogaja, ne? To je pa zdaj, tip, ne drži sploh trobento, tako, ki bi jo mogel sam. Ambientalno, ne? Ambientalno, totalno, ampak močen izrast, tako če pogledaš do diskografijo, vidiš, da je on šel skozi naprej, ne? In on je tudi en pionirjev še pred Mulvirjem in Trufajem in Arvetom in ne vem še kom, ki je začel praktično efektirati trobento, harmonizirati, uporabljajo še oni vse hardverske harmonizerje uporabljajo. In on mi je tako rekel, aha, ok, lej, fuck. On je bil pa res blizu, tam pa je nek svoj izraz naredil, pa odkril. Pa se veš, ko začneš tudi Milesa malo analizirati, vidiš, da je tudi, ok, ne, ni obstal v enem obdobju. Ja, in tako sem jaz tudi začel raziskovati in najdel nek način igranja in razmišljanja, mogoče bolj, ki mi omogoča to svobodo. Ne. Predvsem to, da se sploh ne opredeljujem preveč žanrsko, kaj hočem, pa kaj ne. Ampak da grem bolj na to, da iščem tudi ljudi, ki te inspirirajo v katerem koli žanru. Da se muzika dogaja. Ne, ne to, da sem zdaj jaz jazz, ne. Kje? Ne, to ni, ni to moj način razmišljanja. Ti vpliva to tudi na kompozicijo, vsi efekti? Mislim, ja. ko skladaš, pač
se mi zdi tvoja muzika ful odprta. Ne? Zdaj, te nisem ful poslušal, pač te vedno poslušam. Ja, prej naredim te kakve pogovore. Pa, ja, Hkrati imaš dobro, ful te melodije vodijo vse čas. Ne? Pa, ja. Hkrati pa imaš to odprtost. Hkrati je to povezano z trobento, ko pišeš, mislim, pišeš, skladaš s trobento ali si bolj na klavirju, recimo? V bistvu bi rekel, da je mislim, tako, zdaj, v zadnjem obdobju vse, kar je ta plata State of Q, je bila plošča, ki je zastavljena tako, da sem pustil veliko svobode. To je nek koncept, ki sem ga začel pred parimi leti v bistvu v svoji muziki čim bolj implementirati. Se pravi, da je neko estetsko naravnanost mu nastaviš, a ne, skozi kompozicijo, ampak puščam veliko možnosti, da se nove stvari zgodijo. Ne. In to je pač nek odpiraš, ki me trenutno, govorim, a veš, trenutno pomeni mogoče 5 let, 6, 7, 10, kaj sem jim koliko časa bo trajal. Ampak imam pa, pojavila se mi zdaj neka želja, da bi začel bolj komponirati. Da bi začel pisati stvari konkretne. Ne? Tako da ne vem, komponiram, veš kako je nastajal recimo State of Q, je nastajal tako, da sem naredil neko skico glasbeno, mogoče že ne čisto sem skico, mogoče že malo več kot skico in potem sem vse vaje snemal. In v bistvu sem na vajah dal mogoče neke napotke, potem smo pa mi igrali. In od stvari so se odpirali in dogajali in potem sem rekel, ok, to hočem, a ne? Hočem, da se te stvari čim bolj dogajajo, hočem, da nismo omejeni z neko formo, da nismo omejeni z nekimi harmonijami. Čeprav obstajajo neki okviri. Ne? Ampak tako sem delal. Snemal na klavirniki, napisal par melodij, posnel, ponesel domov, malo bolj dodelal mogoče, se rekel, ki ta part pride tle, bomo šli tako. To, kar smo naredili, the best, to moramo še več tega delati in tako je v bistvu nastajala ta plošča. No? Ampak, ko si pisal muziko, recimo State of Cool ali pa Sonic Motion, karkoli, pišeš v mislih, da imaš glasbenike, s katerimi pišeš, pač, ker jaz, ko pišem glasbo, če vem, da pišem, recimo, ko smo za trio stavo pa s Kristjanom, pač vem, kak ti igraš, pa vem, kaj bo cool. Recimo, kak ti pristopiš, ne vem, Bojan Katlanko igra čisto drugače, ko Stadinovič ali pa kot... Sigurno, ko se veš, tudi ti, tako ko si rekel, pač, ko zbiraš glasbenika za svoj projekt, ko pišeš neko, v bistvu, ko nastaja glasba, ti začne že malo oblikovati, kdo bi bil za to v bistvu najbolj primeren, čeprav to so vsi odlični glasbeniki, ampak tako, ko si rekel, veš, kaj ti lahko nekdo prinese. Ne? In definitivno pišem, ko se razvija vse skupaj, definitivno imam... zdaj, ne vem, kaj točno pride prej, ali pride že iz razmišljanja, zbereš glasbenike, pa pol oblikuješ muziko, ali to je verjetno tudi malo tako stvar, ki se spreminja, ampak sigurno imaš v misli, s kom boš delal, ne? Kaj hoče, s kom boš delal. Ja. Ena zanimiva stvar, kaj sem videl na teh platah, ne vem, če jo to opaziš, ali ne, je cikličnost, ena. Ja, pač ful imaš rad, ne vem, kaj so Rewind, pa ta en Talu 2, drugi del komad, pa Intuition na Sonic Motion, ful imaš rad ta, mislim, jaz sem tudi ful rad to, ta en pattern, ki se ponavlja, so to izpisane stvari bile, recimo? Recimo ta pattern, ki se pojavlja, to je vse izpisano, ja. To so vse, pač, to je temu, ki rečem, da je neka skica, ne, motiv, ki vodi skladbo, ki daje skladbi karakter. Ne? Kaj pa vem, se tudi, kot vi pravim, v zadnjem času, ko sem tudi muziko, ko sem poslušal, je tudi velik, ne vem, sem poslušal Filipa Glasa, tudi Milko načeloma, Milko, da sem Lazare, sem povabil s tem namenom, ko on tudi dela velik v tej maniri. Ta cikličnost mi daje tak nek meditativni občutek, ki mi ogaja v tem momentu. V bistvu, in ta,
tudi igranje s temi motivi, oblikovanje teh motivov mi je blizu trenutno. No? Mm. Tako da ja, to bi rekel, da je pač neka moja preferenca, neka tako, enostavno mi je to cool. Ja, vidim, da ti fajn paša. Ta. Ja. Ja, pa potem... Z druge strani, ne, si tudi na state of cool, ne, če poslušaš ja, druge skladbe, gremo pa čist open pa freaka, pa čist razbijemo to. Ne. To je zanimivo bilo. Rad se igram s temi ekstremi. Ne. To sem bil vesel, ko sem slišal, da state of cool, da veš, da si šel še bolj ono, ja, grobit, ne, da vedno več puščaš te svobode, kar je. Ja. Fajn, ne, ker zaživi glasba. Potem bi te še vprašal, zdaj pa še o zadnjem projektu Ephemeral Lake. Uh-huh. Tu pa se mi zdi, pri tej se zgodi neka dobro podprlo sodelovanje z Marcinom Vasiljevskim, ja. Ne? Ja. Ki je dal svoj karakter. Mislim, hkrati nadaljuješ neko svojo to odprto zgodbo, po drugi strani pa je več Marcin igra svoj da klavir, ne? Ni več ja. Rovcev not, ni več... Ja. Dosti bolj ste... Floati, ful je melodično, vse. Hkrati gre za neko nadaljevanje. V bistvu, kak je pa ta zgodba nastala? Kak si z Marcinom se povezal? Se v bistvu, Ephemeral Lake je bila posneta pred State of Q. Wow. Ta plata je bila posneta pred State of Q in to je ne dve leti prej. Wow. Ja. Zanimivo. V bistvu je State of Q je pravzaprav res nadaljevanje, ampak kronološko gledamo je pa ta plata kasneje vam prišla. Aha, zanimivo, ker mi je tak čisto drugačen feeling. Malo ja. Veš kaj, Marcina sem v bistvu v enem momentu sem veliko poslušal Tomaš Stanka, ne? In pri njemu mi je bilo všeč ta atmosferičnost, o kateri govoriš, hkrati ta neka globina, raziskovanje in spet to razbijanje nekih mitov in mislim, te neke cikličnosti in, ko bi temu rekel, teh lepih melodij, ne? Šli so vse možne smeri. In pač takrat je igral z njim Marcin in sem pač v enem momentu rekel, ok, tako, veš, kaj se prej pogovarjala, ko te zanima source nečesa, ne? Uh-huh. To New York ali to glasbe, ki počneš, pa me je zanimal source, kako so oni to počela, ne? In sem si zaželel, da bi pač na sodeloval z Marcinom. Sicer pol sem ga kontaktiral, sicer sem zelo težko prišel do njega, je bilo tako zelo nenavadno, ker je pač, takrat se spomnim, da mislim, meni je bilo tudi tako, pač, veš, fakt, ne. Kako zdaj priti, aj to spoh cool, kaj zdaj, ne. Pač šel sem za tem nekim občutkom svojim, da bi bilo to v redu, sem pol pač na neki booking, ki je imel tako neko booking agency za Nemčijo, sem pisal, da sem ta pa ta na dolgo in da. Bi rad prišel v kontakt z Marcinom in a lahko prosim mi date njegov mail in tako ful nevradno in te na Booking Agency v meni tako odgovorijo, evo ti mail, ne. Okay? Kar, vprašali smo Marcina kule, če ti damo mail. Marcin pa takrat ni delal tako, mislim, sploh ni on znan potem, da dela veliko sodelovanj. Sidemana, sploh z neznanimi ljudmi, z nekim, ne. In pol se spomnil, da sem pač pisal Marcinu, razložil sem vse, poslal sem mu tudi svojo ploščo Sonic Motion, sem rekel, da to delam in da bi, ne, še preden ga povabim, da pride, da bi se ful rad dobil z njim enkrat, da se vsedeva na kavo, pa da mu malo razložim, če mu je to sploh cool, ker ta zadnja stvar, ki bi si pa želel, da nekdo pride sem, pa da mu pol ni cool, se, to mi je bilo tako ono, fakt tega noče in potem je sem čajno videl, da je igral v Poreč na enemu jazz festivalu je takrat igral svojim trijem in sem jaz njega pisal, vidim, da igraš v Poreču, pridem jaz na fest, pa se pač spoznava, pa tako, vidimo, ne, če to cool. In pač jaz res grem na Poreč na fest in potem grem tam, pomaham tam, hi, Marcin, pa on tako je vedel, ok, pridi sem. In so šla v backstage, tam je bil tudi ta njegov trio in pač sem jaz pač povedal, da pač iskreno sem mu povedal, da mi je zelo všeč to, kar dela, da mi je tu zelo všeč to, kar so s Stankotom delali, ker Stanko je v bistvu ta njegov trio rekrutiral, ne, ko sem tam stari, ne vem, koliko 18 let. Ja, ful mladi. 10 let, a veš, ta zgodba mi je bila fascinantna, ta povezava vseh, baje jih je Manfred Ayer skupi dal, a ne, je on tako, ampak, a veš, on jih je sprejel za svojim, z njimi posnel praktično legendarne plošče, ne. Par plat, ja.
In samo to se je povedal in je rekel on tako, ker ja, ja, ni kulo, kulo, všeč mi je to, kar delaš, poslušal sem plato, let's do it. Ok, let's do it. Potem sem takrat skombiniral ta nek koncert v Cankarjevem domu, ki je bil uspešen, potem smo igrali pa še na jazz festival Cerkno in takrat smo šli pa tudi snemati v Maribor. To je pa 20. jazz Cerkno, jubilejni, glih takrat, ko je tisto leto, ko je umrl. Boštjan, ja. Ja. Tako da, takrat smo šli v studio, no in potem kaj se je zgodilo? Mi smo v studiju sta bila še Robi pa Vladimir, Robi Zatjukič pa Vladimir Kostadinovič in smo to snemali, ampak kaj pa vem, jaz sem šel iz tistega sešna tako nekak, fuck. Veš, jaz imam ta neko to overthinking v enem momentu, začnem delati in je bilo pa, daj, to sploh cool, ni cool, kaj je zdaj to, ma ne, fakt, in pol to nesem domov in začnem to nekaj miksati in tam sem snemal nekih 9 komadov, da se ne bomo razumeli. To, mislim, Vladimir, Jukič, Marsine, to ne more, to ni slabo, to je pač nek problem, ki sem si ga jaz ustvaro glavno, so vsi odlični glasbeniki, odlično so odigrali in vse, ampak nekako konceptualno je bilo meni, a veš, šel sem po temu gabaritu, še ki mi je mogoče iz faksa ostal, veš, mora biti ena hitra, ena počasna, ena balada, eno to, ne, in to je, in to me je ubijalo mi takrat, ne, in je to stalo na mojemu kompu, in potem sem, ko sem že posnel State of Q, še enkrat sem rekel, pa ne morem to pustiti, ne more to stati na mojemu kompu. Ne. In potem sem začel raziskovati in sem rekel, fuck, vse te balade, ne, te počasne stvari, ki smo se odigrali, so mi pa cool, to mi je pa ja, dobro, ker je pa v redu, ker je open, ker je živo, ker reagiramo en na drugega, teme so tudi mi bile cool in sem rekel, ok, pozabi to, dej 5 mirnih komadov gor, sam en Moon Illusion je tak, ker se malo razigramo. Okay. Ostalo je pa več ali meni mirno in mi je bilo, in sem rekel, ok, to pa stoji, to mi je pa zdaj kul, zatem postojim in zato sem se pol šele kasneje odločil, da izdam to ploščo. Aha, ok, zanimiva zgodba, ker je tako malo drugačno, je, od tega. Ja, ja, ja. Mislim, jaz te vidim kot skladatelja, pač, ono, mojster balade, ne, veš, kaj mislim, pač, pač tvoj sound, ono, float, pa samo zapreš očima, tako, wow, ok, ne. Samo to še te vprašam, ko recimo igraš solo, te recimo, ne? Ja. Cel čas, jaz ko o tebi razmišljam, slišim melodijo, ne? Pač blazno melodičnost. O čem razmišljaš, ko igraš solo? Recimo, kak vodiš, ti gradiš solo? Ja, dobro vprašanje. V bistvu se ful dogajajo stvari, za katere sploh se ne zavedam, da jih delam. Ampak tako, ko se poslušam, ki igram solo, vidim, da da imam rad, da ima solo neko rdečo nit. V smislu neke poetičnosti. Da ima tako kot pri poeziji. Veš, neko vprašanje, nek odgovor, nek motiv, ki te pele in to v bistvu daje neko rdečo nit. To mi je zdaj nekako vodilo. Zvok sam. In pa nekaj, kar lahko, kar je v bistvu, sploh ni več solo, ampak je na nek način že mogoče malo melodija. Sicer ne v vseh okoljih, ne, pa ne vedno, ampak to mi je nekako, da ima solo, da ima neko rdečo nit, to mi je važno. No? Še imaš težavo, mislim težavo, jaz sem dolgo časa rado s tem, da ko si prej omenil, da mora imeti ja, plošča, balado, pa mora imeti hiter tempo, pa to. Se še obadaš s tem zdaj, recimo tudi pri solacijah oziroma pri projektih, da moraš pokazati neke stvari, ali? Čim manj. Ene, par let nazaj sem se odločil v glavi, to je bil tudi en tak klik, sem se odločil, da ne bom svojim igranjem poskušal nobenega impresionirati. Dobar. Tako, nočem nobenega impresionirati. To mi je vodilo. In ko sem se enkrat za to odločil, sem opazil, da so se ene druge stvari v meni začeli rojevati in gojiti. Ampak to je proces, tako kot si rekel, ne? To je nekaj, kar ostane. In to je grozno. Da lotim, da hočem imeti nekaj na silo,
da probam nekaj impresionirati, pokazati nekaj, vedno si, fuck, yeah. You failed. Ok, zakaj, ko koga hočeš da impresionirati? Zakaj? A veš, kaj boš s tem pridobil? Kaj? In to mi je nekako vodilo. S tem nočem reči, da nisem več ambiciozen v svojem igranju, ali pa da bi kvalitetno igranje. Ampak uno, te tipične situacije, ko se impresionira, ne, mogoče na nek način zgubljam neko polje v muziki, ampak se pa odpira neko novo polje, ki je v bistvu meni veliko bolj zanimivo in veliko bolj kreativno. No? Mm. Osvobodil sem se, ok, zdaj pa vstopiš v obdobje, ko ne probaš nobenega impresionirati. In to je v bistvu izhaja neke šole, veš, ko vedno se moraš nekaj dokazovati, vedno moraš mm-hmm. izpite, vedno imaš neko profesorje, ki te bdi na tabo, vedno imaš te neke nastope, imaš pa neko okolje konkurenčno. Vse ok, ampak v enem momentu, ne, dosti je bilo tega, da bi probal koga impresionirati. Če zaigraš neko hitro frazo, zaigraš zaradi tega, ker hočeš nekaj ustvariti v nekem momentu, v interakciji z nekom, a veš, da ima glasba bolj ta, da je bolj komunikacija, kot da je to, a veš, ne vem, enega bass driver je ostali pa zadi, sedijo pa gledajo, kam bo zdaj zavijo, ali bo hitro vozil, ali bo včasno. To mora biti skozi interakcija. Čim več, no. Yeah. Zalotem, se pa zalotem tudi, vse veš, ko si rekel, eni peta stanje v neki unos in mislim, fuck, še vedno, nisi šel čez to. To je grozno. Ja. Ti je v bistvu to tudi glavno vodilo pri iskanju sodelavcev, s katerimi igraš? Ta komunikacija pa, ker imaš, recimo, ja. Zadnja leta sodeluješ z več ali manj približno isto ekipo, ne? Ja, se ti zdi, da ohranjaš tem kljub temu svežino? Oziroma, ja? Jaz mislim, da ja, zaradi tega, ker več ali manj delam z ljudmi, ki tudi iščejo v muziki različne stvari in je tudi sprejemanje s temi glasbeniki, ki delam, je ful veliko medsebojno spoštovanje na nek način in v bistvu sprejemanje tega, kar dela nekdo drug. A veš, recimo, smo v nekem procesu ali pa na odru, ko si na odru, je spet situacija, spet pride to, hočeš se nekaj dokazati, moraš impresionirati, moraš to, ne? V bistvu to mi je največji challenge, da sem na odru, da smo v momentu, ko ustvarjamo, ko igramo in da takrat si ti sposoben sprejeti ideje in iti za nečem, kar ti nekdo drug prinese in da nisi ujet v tem svojem, ok, jaz hočem to povedati z muziko, to povedati z muziko, on pa dela to pa to v muziki. Ne, on dela za to pa to, ker mu jaz mu zaupam in gremo za tem skupaj. Ne? Mm-hmm. Ta medsebojna komunikacija je v bistvu meni praktično en ful visoko na prioritetni listi v ustvarjanju glasbe. Valjda se dogajajo stvari, pa se podebatiraš, pa mogoče si malo poveš, to pa to hočem tle, to pa to hočem tle, isto obratno. Mi nekdo reče v bandu, kompozicijsko ali pa to, mislim, da smo tle nekaj preveč, nekaj flautamo predolg, kde gremo nekaj drugega narediti tukaj. Veš, to je tak zelo open proces. In v bistvu to, da delaš z istimi glasbeniki dle časa, meni pomeni samo to, da lahko to poglobiš še bolj. Če peleš na nasleden nivo, a ne? Mogoče leti, ko so bili izkušeni, ko bomo, ne vem, igrali 30 let skupaj ali pa kaj sem, ne? Meni so te zgodbe všeč, ko nekdo dela, ko se deluje, da zdaj že dolg časa igrava skupaj, se že poznava, a veš, meni so te zgodbe všeč, to je meni. Nisem fasciniran nad nekimi zgodbami, ki so bam, ad hoc, pa pol, pa vse gre. Se, te so slabe, a? Jaz sem par plat doma, veš, ko imaš ritem sekcijo, ono, Dave ja. Holland, Jack Dijonet, pa igra, ne vem, si zmisliš enega danca, pianista, ki je pač naredil kupo za 10 000 evrov, tisto ritem sekcijo, ja. Plata pa recimo nič posebnega, ne, čeprav imaš... Ja. Se mi zdi tudi zelo pomembno, da zadnje leta več ali manj
ogromno vsi delamo, slovenski glasbeniki z drug z drugim, da je ena zelo močna scena nastala. Ne? To se meni zdi najbolj pomembno. Mm. To se meni zdi najbolj pomembno. Moje mnenje je, da v bistvu mi imamo tle na tem prostoru toliko dobrih glasbenikov, ampak nimamo pa te mentalitete, da mislim, tako kot si rekel, opažam, da se razvija, da lahko mi nekaj ustvarjamo. Ker v bistvu, kaj moraš narediti s tem? Ne? Če se ti odločiš za to pot, je to dolgotrajna pot. Če ti sebi najameš, pa ne pravim, da je kaj narobe s tem, ker skozi to se tudi učiš, če ti igraš, ne vem, z slavnimi glasbeniki, pa neke druge stvari jih vidiš, ko jih mogoče tako ne vidiš, ne? To so pomembne informacije, ne? Ampak všeč mi je ta zgodba na dolgi rok. Nekako vidim, da lahko več za sebe naredimo kot glasbenika, več se lahko razvijemo, bolj bomo primorani skupaj držati in skupaj prodirati ven. Mislim, poglej Norvežane, poglej celo skandinavsko sceno. Oni sicer sodelujejo zdaj že, ko so na tem levelu, ampak to so bendi, ki so praktično iz garaže šli. Mm-hmm. Ne? In to se mi zdi ful pomembno. Je pa res, da če hočeš to narediti, da moraš malo razčistiti z enimi stvarmi, po moje, sam pri sebi. Ker tukaj pa ni tega napajanja iz tega kako bi temu rekel, iz tega sistema. A ne? Mm-hmm. Ker jazz community, vse skupaj, vsa community je pač nek sistem, to je biznis, to je biznis model. To imaš pač krovno revijo, ker če si not, imaš pike. Ne? Zdaj, če ti delaš s svojimi glasbeniki iz svojega okolja, ja, verjeten, boš težje prišel v downbeat, s tem sem se jaz prijaznil. Yeah. To meni pač tudi kritike načeloma, sicer sem zelo vesel kritike, sploh ljudi, ki me spremljajo pa poznajo, isto s kritiki, pač rajš vidim, da mi nekdo, ki pozna sceno, napiše kritiko, kako da pošiljam recimo nekam, kjer piše nekdo kritiko, ki me ne pozna in je samo zato, da jaz lahko neki pol projiciram ali pa se napajam iz tega. Ne bom trdil, da to ni pomembno. Daleč od tega. Rabeš to tudi za gige, absolutno. Rabeš za prepoznavnost, vse, ampak bolj mi je važna ta zgodba na dolgi rok. Tako, da delamo, da se poznamo, da ustvarjamo neko zgodbo skupaj, ki bomo pol čez 10, 20, 30 let nazaj pogledali, to smo pa naredili. A veš, to pa, ne, in to je tisti temelji, ki so meni osebno najbolj pomembni. No? Jaz pa sem se sprijaznil s tem. Ne rabim te kritike, ne rabim downbeatov, ne rabim igrati z celebrity. Čeprav mogoče bi mi pa to pomagalo, ali pa ne vem. Ampak dej, to je neka pot. Vsak ima svojo zgodbo, ja. To je glavno. Ja.